Na moderni kmetiji Repečnik Rimahazi smo dobili privilegij, da nas je sprejela bodoča prevzemnica Eva. Kmetijo bomo pričeli spoznavati kar s pogledom na računalniški zaslon. Vrh sodobne opreme predstavlja molzni robot, ki ves čas spremlja za živali in lastnike pomembne podatke. Za komentar podatkov bo poskrbela kar Eva sama. Simo lepša, ne? Ampak to so starejše, to niso, tle ni prve laktacije zraven. So bolj lene, manjkrat se molzejo, malo več jih je. Maščobe so tudi solidne, beljakovine tudi. Pa recimo, če imamo pa tlele A5, to so pa, tle so pa same prvesen. Prvesence imajo manjšo mlečnost, so pa dost bolj pridne pri molžah, ker jih je tudi manj v hlevu, no. Ne vem, zakaj. Maščobe je sicer kar v redu, beljakovine tudi. Razvoj kmetije je bil zares izreden. Starši Eve so pred dobrimi 30 leti pričeli iz ničle. Prazno kmetijo sta starša obnovila in jo danes pripeljala do izredne tehnične opreme z molznim robotom in robotom za čiščenje rešetk. Prehrana živali je rešena po sistemu enolončnice. Kakšna je glavna prednost molznega robota? Na nek način nam robot še bolj odpre oči. Sami lahko marsikaj opazimo pri kravi, robot nam pa da še podatke, ki nam povejo še več. Recimo, na ovratnici imajo transponder, ki meri aktivnost in nam pove pojatve, pove nam, če krava ne je dovolj, pove nam, koliko je in koliko prežveke. Na samem robotu imamo pa tudi kakor en laboratorij. Ob vsaki molži nam izmer maščobe in beljakovine. Če so na začetku laktacije previsoke maščobe, lahko to pomeni ketozo. Če so maščobe preniske, lahko že takoj, preden se pokaže klinično, lahko ugotovimo acidozo. Poleg tega nam meri tudi prevodnost, kar nam lahko pove, nam lahko spet ugotovimo vnetje, preden rata res hudo in lahko včasih ukrepamo, še preden bi bilo treba uporabiti antibiotik. Na novem robotu imamo tudi merilnik somatskih celic. Ta pa res zagotovo pove, da je v imenu vnetje. In v bistvu vse te podatke on naniza v krivulje, ki nam zelo lepo kažejo, kdaj so neki padci ali pa vzponi in iz teh podatkov lahko zelo, zelo hitro razberemo, kaj se s kravo dogaja. Ali pa tudi s čredo, tudi samo čredo, vsa ta nihanja lahko lepo vidimo. Mehka ležišča in pregrade, higiena tal in živali, pravilna prehrana, katero urejajo s posebnim svetovalcem, računalniško spremljanje več parametrov, vse s ciljem za dobrobit živali. Na koncu pripeljajo do visoke mlečnosti, ki v poprečju na čredo znaša kar 11 tisoč kilogramov. Najboljša krava pa je dosegla 18 tisoč kilogramov laktacij. Tukaj se vsi počutijo odlično.